Severovzhodna Slovenija, zlasti Pomurje, izstopa z najvišjo stopnjo debelosti v državi. Na kakšen način lahko k tej bolezni pristopimo konstruktivno, nam bo pojasnil Denis Mencigar, socialni delavec iz Centra za poklicno rehabilitacijo URI Soča, enota Murska Sobota. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. No, ta čas ste najbolj zaposleni s projektom Healthy Regions for All, pa nam malo pojasnite, zakaj točno gre. Seveda, najprej lepa hvala za vabilo. Vedno je fajn imeti priložnost, da kaj več povemo o našem projektu. Torej, kot ste že sami povedali, Healthy Regions for All je mednarodni projekt, ki ga izvajamo na Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Soča s različnimi mednarodnimi partnerji. Zdaj, sam namen tega projekta je v tem, da spremenimo nekako regionalne politike pristopa k sami problematiki debelosti. Zdaj, seveda tega ne izvajamo sami, kot sem omenil, imamo različne mednarodne partnerje, to so partnerji iz Danske, Nizozemske in Španije. Kaj ugotavljate, kje je še priložnost za izboljšanje? Zdaj, seveda, vsaka država ima nek svoj pristop k soočanju s to boleznijo, dejansko je debelost bolezen. Zdaj, kje mi najbolj opažamo, je predvsem na načinu diagnosticiranja same bolezni. Žal še vedno nekako tudi vse splošno razmišljanje je, da je oseba debela zaradi njenih odločitev. Da se premalo giblje, da ne zdravo je, dostikrat se pozabijo tudi drugi faktorji, ki so pa res izrednega pomena. Tu se lahko pogovarjamo o genetskih faktorjih, o bioloških faktorjih, o psihološkem stanju osebe, o socialnem položaju osebe. En kup različnih faktorjev, ki jih je potrebno vzeti v zakup, preden lahko najdemo rešitev, zakaj je oseba dejansko debela. In če je diagnostika dovolj dobro razvita, je potem tudi nek razlog, zakaj je ta oseba postala debela, bolj dosegljiv kot mogoče sedaj v tem trenutnem sistemu. Pa greva čisto k začetku, kaj pravzaprav je debelost, kako jo definiramo? Zdaj, debelost, kot sem prej omenil, je večinoma že klasificirana kot bolezen. Je multifaktorska bolezen, kar pomeni, da ima več različnih razlogov, zakaj do te bolezni pride. Prej sem že malo začel. Tu imamo genetske razloge, psihološke razloge, socialne razloge, način življenja, torej ali se gibljamo dovolj, ali se prehranjujemo dobro, kakovostno. Torej, dejansko je bolezen, za katero ni enega razloga. Potrebno jo je vzeti kot nekaj več, potrebno je preveriti pri vsakem posamezniku posebej, zakaj je do te situacije prišlo, da potem lahko začnemo z nekim izvornim problemom pri soočanju te bolezni. Nam morda lahko pojasnite malo bolj slikovito, je kakšen razlog, o katerem pogosto ne govorimo, pa bi se morali ga zavedati, mogoče ne povežemo s to boleznijo? Ja, seveda, to so ravno tile socialni pa psihološki dejavniki. Redko kdo, ki sreča osebo, ki je debela, pomisli, kaj se pa dogaja v življenju tega človeka. Ima mogoče slabo finančno situacijo, da se ne more privoščiti recimo zdrave prehrane, ali je mogoče v življenju že doživel kako travmatično izkušnjo, ali je mogoče oseba v tem trenutku depresivna. In te stvari lahko bistveno vplivajo na pojav debelosti. Vendar pa vsekakor ni tisto na prvo žogo, ko vidiš tako osebo, da pomisliš na to. Oziroma vsaj večina ljudi ne pomisli, da so ti dejavniki pomembni. Velikokrat imajo tudi kakšna zdravila stranske učinke, ki so potem povezana z debelostjo, napihnjenostjo. Ja, absolutno. Ravno to. Uporaba zdravil. Večina oseb, ki ima tudi debelost, ima tudi kakšne druge bolezni zraven. In seveda to zraven pride tudi uporaba zdravil. Zato je tudi en pomemben del diagnostike, ki je mogoče včasih malo spregledan, potrebno preveriti, ali niso te tablete oziroma niso ta zdravila, ki jih oseba uporablja, dejansko sokrivec, da pride do pojava debelosti. Tu načeloma ni nobena skrivnost. Različne tablete psihiatrične narave, torej za osebe, ki imajo težave v duševnem zdravju, zelo veliko znajo prispevati k temu. Morda še tudi kakšne druge. Kar hočem povedati, v okviru diagnostike je potrebno pogledati točno, katera zdravila oseba uporablja, in če se pri kateri najde možnost oziroma da je bilo v preteklosti že ugotovljeno, da povzročajo tudi debelost, da je potrebno najti neko nadomestno tableto, nadomestno zdravilo, ki ima podoben učinek pri zdravljenju bolezni, ki jo zdravi, ampak da ne vpliva tako na samo debelost oziroma pojav debelosti.
Na eni strani imamo vedno več debelosti v Sloveniji, na drugi strani pa še vedno stigma, neprimeren pristop k osebam, ki imajo to bolezen. Kako vi vidite ta paradoks? Ja, stigma še kar vztraja. No, stigma je še kar prisotna. Sicer moram povedati, pa tudi nekako partnerji iz drugih držav poročajo o tem, da prihaja do sprememb na tem področju. Vendar je še vedno prisotno. Še vedno zelo velik procent, nekje sem prebral, 40 do 80% vseh ljudi, ki ima težave z debelostjo, da se sreča s takšno drugačno vrsto stigme. To je seveda zelo povezano ravno s tistim razmišljanjem, ki sem ga prej omenil. Da vidimo osebo, ki je debela, samo mislimo, da je, pa kdo se bo slišalo, da je lena, da jo ne zanima njeno zdravje, da se premalo posveti sama sebi. In seveda na račun te stigme, in ko ljudje začnejo to stigmo dojemati kot nekaj svojega, se začnejo dogajati stvari, ki res niso pozitivne za njih. Začnejo se odmikati iz socialnih okolij, začnejo se odmikati iz storitev, ki so že na voljo, da pri premagovanju te bolezni ne grejo k zdravniku, dokler seveda ni nujno potrebno, ali da se mogoče že kaj drugega razvije zraven, kar lahko direktno ogroža njihovo zdravje. Zdaj, težava pri debelosti je to, da jo ljudje ne dojemajo še v osnovi kot bolezen. Dojemajo jo kot nekaj, kar pride zraven. Ampak pomembno je, da to se malo spremeni in da ko ljudje začnejo opažati pri sebi neke spremembe, da to vzamejo resno. Saj ta zadeva je resna in dolgoročno lahko zelo vpliva ne samo na kvaliteto življenja, tudi na možnosti, kako se vključevati v socialno okolje. V okviru zaposlitvene rehabilitacije, ki dejansko delam, tudi prihajajo ljudje, ki zaradi tega se jim zmanjša delozmožnost, da ne morejo opravljati del, kar neposredno vpliva tudi na njihovo finančno stanje. Tako da, kot sem omenil, multifaktorska bolezen, ki res lahko vpliva na različna področja naših življenj. Pravzaprav gre za nek začaran krog, ki potem vpliva na vsa področja našega življenja. In če se nam zgodi, da imamo, se pravi, višek kilogramov oziroma da smo predebeli in da teh težav ne moremo premostiti sami s kakšnim bolj zdravim načinom življenja, kako si potem lahko pomagamo? Zdaj, tu je potrebno ubrati pristop, ki je za nas vzdržen. Seveda pa še ponovno, to se bo malo ponavljalo, kar se tega tiče, diagnostika. Če smo predebeli, vendar imamo v življenju še tudi druge stvari, ki jih je potrebno vzeti za kup. Če smo v slabem psihološkem stanju, če imamo težave na finančnem področju, to so vseeno ene stvari, ki neposredno ali posredno vplivajo na nas, pa na našo debelost. Če ne rešimo prvega problema, kot je recimo naše psihološko stanje, ali s strokovno pomočjo, ali samostojno, potem je zelo majhna verjetnost, da nam bo uspelo tudi premagati bolezen, kot je debelost, ker se vse skupaj med sabo prepleta. Torej, ni nujno, da začnemo pri hrani, lahko začnemo pri katerem drugem faktorju in potem lahko posledično vplivamo na izboljšanje. Katere prakse so se izkazale za najbolj uspešne? Zdaj, tu dejansko večino, kar govorim, črpam iz tega, kar smo delali skozi projekt. V projektu sodelujejo različni strokovnjaki, od zdravnikov do psihologov, psihiatrov in podobno. Dejansko so pristopi kar drugačni. Zdaj, mogoče, če začnemo od začetka. Danska, kot nek naš vodilni partner, je mogoče zanimiva v tem kontekstu, da za razliko od nas, od Nizozemcev, po Špancev, oni še vedno ne klasificirajo debelost kot bolezen. Se z njo ukvarjajo, zelo veliko časa ji posvetijo, tudi zelo veliko storitev že imajo, ampak v osnovi jo ne obravnavajo kot bolezen. Obravnavajo jo kot nek predpogoj za nastanek drugih bolezni, kar seveda se mi ne strinjamo s tem, ampak namen tega projekta je, da tudi mogoče Dance malo se usmeri v smer, kot jo imamo drugi. Ampak s čim se oni največ ukvarjajo? Oni se dejansko največ ukvarjajo s tem, kar sem prej izpostavljal, z duševnim zdravjem. Ne ukvarjajo se z osebo, ki pride k njim, ki ima težavo debelosti, koliko ima kilogramov. Ne ukvarjajo se nujno s tem, ali teče vsak dan, ali hodi na fitness, ali kaj je, ali poje dovolj solate, ali premalo solate. Pogovarjajo se o tem, kako je kot človek, kaj rabi, kakšno je njegovo duševno stanje, kaj se mu dogaja v življenju. In namen je sprememba zadovoljstva z življenjem, ki pa ni nujno povezana s tem, da si shujšal 3, 4, 5 kg. To je njihov glaven fokus, duševno zdravje. Nizozemci, po drugi strani, zelo velik poudarek dajo diagnostiki, torej da najdejo srž problema, ki je največja možnost za to,
imajo tudi eno zelo dobro razvito diagnostično orodje, ki res pregleda detaljno in potem že na nek način kot umetna inteligenca, približno, to je vse v povezavi, da na koncu tega vprašalnika oziroma diagnostičnega orodja podajo najbolj možen razlog, na katerega se potrebno najprej osredotočiti in potem nadaljevati pot do končne rešitve, torej zmanjšanja telesne teže, recimo, če se to izpostavi kot cilj. Španci, to so naš tretji partner, oni so bolj kot, v tem pogledu bolj kot mi, Slovenija, torej zelo veliko se dela na preventivi, predvsem se osredotočajo na delo z otroci, tudi debelost pri otrocih je vedno bolj pereča tema, so zelo ranljiva populacija, kar se tega tiče, vendar delajo še bolj na nekem spremembi življenjskega sloga. Torej, promovirajo gibanje, promovirajo zdravo prehranjevanje, ampak na način, da to jih poveže kot skupnost. Ne samo kot en individualna oseba, ampak da vsi skupaj pristopijo k tej zadevi. Tako da zelo, zelo fajn zadeva, zelo dobro funkcionira v tem njihovem okolju. Če pa zdaj še vrnemo se na slovenski sistem, kot sem omenil, nekoliko bolj španskemu sistemu, veliko se dela na preventivi, imamo pa zelo dobro razvit sistem te javne mreže, v smislu Centra za krepitev zdravja, tu imamo v Murski Soboti, po celi Sloveniji so razvejani, je pa res, da so zaenkrat še bolj usmerjeni v spremembo življenjskega sloga, torej povečati količino gibanja, prehranjevanje, da bo pravo, ne osredotočajo se pa toliko še na druge stvari. Je seveda psihološko zdravje tudi faktor, ampak mogoče bi še malo ta diagnostika lahko pripomogla k temu, da bi lahko individualizirali za vsakega posameznika, ki pride v njihove programe. In zdaj še morda praktični nasvet, kaj naj storijo tisti, vsak ima v družini nekoga, ki je debel, se pravi, ki ima to bolezen, ali je to otrok, ali je to starš, ali je partner, brat, sestra. Kako naj pristopimo k takšnim osebam, kako najbolj lahko doprinesemo k rešitvi te težave? Zdaj, prva stvar je sam pristop. Ne sme biti pristop na način, da nekoga ponižuješ, da daješ nekomu občutek, da je on sam kriv za situacijo, v kateri se je znašel, ampak da ga spodbujaš. Če res opažaš, da se oseba ne giblje, da ga pač spodbudiš, da greš skupaj z njim mogoče na sprehod. Lepo, počasi, nekaj vzdržnega, ne neki ekstremi. Ker dostikrat se nas zavede to, da iz neke popolne neaktivnosti gremo potem, 3-krat na teden neko telesno vadbo in potem ponavadi opustimo, ker je to enostavno nevzdržno za nas vse skupaj. Tudi če imaš osebo, ki res se slabo prehranjuje, opažaš, da živi iz nekih procesiranih živil, spodbudijo, da je tega manj. Seveda pa, kar pa je tudi zelo pomembno, če opažaš, da je oseba v slabem psihološkem stanju, da je depresivna, anksiozna, da se izogiba osebam, poskušaj pomagati na tem področju. Kajti, če ta področja niso urejena, kako lahko pričakuješ od nekoga, da bo šel v tako drastično spremembo, kot je spreminjanje svojega lastnega življenjskega sloga. Človek mora biti prvo na neki dobri točki v življenju, da lahko gre razmišljati o takih spremembah, kot jih ponavadi tisto spreminjanje življenjskega sloga tudi zahteva. Tako da stvar, ki je fajn, da ljudje razumemo, na spoštljiv način pristopiti k problematiki, na sprejemajoč do ene mere, vendar ne na način, da bi se oseba počutila slabo, da je nekaj naredila narobe. In še čisto za konec, kako naj razmišljajo tisti, ki so morda na meji, da kažejo neke znake, ki grejo v nepravo smer, ampak je situacija še vedno dovolj obvladljiva, da bi lahko sami morda zamejili napredek te bolezni. Kako naj razmišljajo? Prej ste omenili realne cilje. Absolutno. Postaviti si moramo realne cilje. Zdaj, seveda je spet odvisno od tega, kaj je razlog, kje tiči razlog. Mogoče bi še enkrat omenil to stvar, ki jo bomo poskušali vpeljati v okviru tega projekta, da se tudi v našem prostoru začne uporabljati tisto diagnostično sredstvo Check Cause Obesity, dejansko se pravi, je prosto dostopen na internetu, žal še ni čisto prilagojen našemu slovenskemu sistemu, ampak toliko, da se dobi vpogled, če bo koga zanimalo, da se res ve, kaj je razlog za to, da pride do tega, do debelosti. Kajti ljudje opet, tudi tiste osebe bodo pomislile, joj, nič se ne gibljem, slabo jem, oziroma ne bodo morda pomislile na to, mogoče mislim, pa res nekaj drugega v življenju dogaja, ker nekako življenjski slog je nekaj, kar lahko vplivamo. Zelo težko pa vplivamo na naš genetski ustroj, na naš nivo hormonov v našem telesu, to pa je vseeno potrebno, če drugo ne,
iti do zdravnika, iti na testiranje in tu se pa ljudje radi izognemo. Torej, potrebno je poskušati ugotoviti pri sebi, zakaj do te točke prihaja in potem ustrezno se temu prilagoditi in najti ustrezen začetek svoje poti k izboljšanju svojega zdravja. Zelo veliko koristnih nasvetov ste podali. Najlepša hvala za vsa pojasnila in seveda za vaš obisk v studiu. In naj bo ta bolezen kar se da optimalno rešljiva v naslednjem obdobju. Hvala lepa za vabilo. Lep dan. Spoštovani gledalci, slišali ste veliko uporabnih nasvetov. Upamo, da se vas je tudi kaj prijelo. Najlepša hvala za vašo pozornost in vse dobro do prihodnjič.